danes ste se pomerila v bistvu Budina, dva Budina s dvema točkami, zdaj kot ti, jaz pa Menič. Jaz sem bil črdi, tako da sem zbral precej solidno varianto in v bistvu sve precej lahko atomizirati. Tako zadovoljno, ker sem preživel te črne. Več prvih dveh kolih, te dve zmage niste bile niti najmanj lahke, no bom tako rekel. Pač pričakujem, da bo tako borbeno tekmovanje tudi naprej. Ja, no, pač tudi v Ljubljani prvenstvo se mi zdi pač smiselno, ker večina igralcev Vidim, to najbolj roke.